Spoštovane gospe in gospodje, dobro večer še v mojem imenu. Do zdaj nisem izdal te skrivnosti, ampak bom rekel, hotel sem zadržati zase, da smo se s kolegom Jožetom Dežmanom pogovorili, da le ne povem enkrat. Torej, tisto noč pred odkritjem sem šel malo kasneje spat in to noč sem sanjal naslednje sanje, ki jih bom zdaj prečital. Nisem ostal jih povedati. Stal sem pred ogromno sliko, katere okvirja nisem videl. Na njej je bil ogromen človek oblečen v črno. Prepoznal sem ga, Kristus. Obraz je silno izstopal iz slike. Imel je kot tuniko vse do tal in rokavi so bili dolgi. Nagnen je bil naprej in sicer z desno roko v prostor. Tu sem zaznal tretjo dimenzijo. Prste je imel na široko odprte, telo pa je bilo nagnjeno v levo, kot tudi glava s pogledom proti levi roki. Približal sem se sliki in kot da bi vanjo vstopil, sem videl, kako z roko drži drugo roko nekoga drugega in ta ista drži drugo roko še nekdo drug, brez kraja. Še bolj sem se približal sliki in videl množico ljudi. Držali so se drug za drugega, za zapestja, ki so v spirali tonili v silno globino. V tem trenutku sem z desne slišal jasen moški glas, ki mi je v roko dajal knjigo rekoč, prečitaj Tobita. Spoznal sem, da v roki držim sveto pismo. Videl sem veliko vrstic, a bile so ne ostre razen sledečega stavka, ki je po vsebini popolnoma enak stavku, ki se ga prebral naslednji dan po odkritju trupel. Kralj je namreč v svojem besu dal pobiti množico velikih Izraelovih sinov. Jaz pa sem njihova trupla skrivaj odnašal in pokopaval. Samo to sem v sanjah videl jasno. Gornji stavek je dobesedno pripisan iz svetega pisma. V mukah, da bi to glasno prečital, prebral, sem se zbudil in nisem mogel več spati. Zjutraj ob 6 uri sem odšel v Laško, ker sem bil priča grozoti videnega. Zvečer za večerjo pa sem prosil ženi, naj mi da sveto pismo oziroma naj poišče Tobija. To pa preprosto zato, ker sem pozabil, da sem slišal Tobita, Tobija imamo pa v sorodstvu fanta. In ko sem iskal po vrsticah, malo so se za mizo vsi skupaj čudili, kaj iščem. In ko sem prišel do tega stavka, sem dobesedno onemel in klesnil in solze so mi zalile oči. To je popolna resnica. Hvala.